V preteklih 2-3 mesecih so se politične in strokovne javnosti, seveda pa tudi gospodarstvo, intenzivno ukvarjali z varčevalnimi ukrepi, z rebalansom, skratka z ukrepi za vzdržne javne finance in konkurenčno poslovno okolje. V vseh teh razpravah in pripravi zakonodaje gospodarstvo izpostavljalo, da je tudi pri varčevalnih ukrepih potrebno ohraniti in nadgraditi vzvode za rast in razvoj. Da je to potrebno, kaže tudi analiza poslovanja gospodarstva za leto 2011 po nekaj ključnih indikatorjih, ki kažejo na to, kje je gospodarstvo po prihodkih na domačem in tujih trgih, po ustvarjeni dodani vrednosti, po številu podjetij, po zaposlenih in tako naprej. Dejstvo je, da je pred nekaj dnevi objavljena analiza IPES, ki je pripravljena zelo sistematično, strokovno, podala nekaj ključnih argumentov in indikatorjev, ki kažejo na to, da se vendarle nekaj premika v pozitivni smeri. Da so prihodki večji, kot so bili v letu 2010, da je dodana vrednost porasla, po njihovem za 4%, da so neto izidi, neto dobiček poslovanja za razliko od preteklega leta bistveno pozitivni, za razliko od preteklega, ki so bili zelo negativni. Pri tem pa naj poudarimo, da podrobnejša analiza poslovanja, ki jo na Gospodarski zbornici pripravljamo v okviru KAPOS SKEP GZS, novega orodja, ki smo ga plasirali v teh dneh, na katerega smo zelo ponosni, ker je hiter, učinkovit, daje prave informacije, da smo lahko z njim podrobneje opredelili tista področja, ki jim je potrebno v teh analizah dati posebne poudarke. Res je, da so prihodki porasli, pa vendarle porasli so izključno na račun prihodkov na tujih trgih, na katerih presegamo vsa leta izvoznega poslovanja doslej. Višji so za 1 milijardo celo od kriznega leta 2008. Na drugi strani so prihodki na domačem trgu v letu 2011 za več kot 6 milijard nižji kot leta 2008. So odraz tega, kar se dogaja na domačem investicijskem in ostalih trgih. Na poslovanje v lanskem letu, zlasti pa tudi na bilance, ki so bile oddane strani aktivnih gospodarskih družb, močno vpliva tudi del gospodarstva, ki se v bilancah za preteklo leto ne vidi. Gre za podjetja, ki so pristala v stečajih, ki so v likvidaciji. V letu 2011 in v letu 2010 je bilo teh podjetij skoraj 5000. Ta podjetja so imela v svojih bilancah preko 5 milijard dolgoročnih in kratkoročnih obveznosti, ki so danes pač v dolgotrajnih stečajnih postopkih. In so tudi ta podjetja izjemno močno vplivala na tekoče poslovanje aktivnih gospodarskih družb in s tem prispevala k temu, da neto izidi, kljub temu, da so bili pozitivni, niso bili tako dobri, kot bi lahko bili sicer. Govorimo torej o odpisih terjatev, o prevrednotenju in tako naprej, ki je prispevalo k temu, da je finančna podbilanca izrazito negativna, za razliko od poslovne bilance, ki je pozitivna. Naj poudarimo, da je dodana vrednost, ki je bila ustvarjena v letu 2011, res porastla, glede na leto 2010, pa vendarle ne za 4%, kot izhaja iz analize IPES, ampak zgolj za 1%, ker je potrebno pri teh izračunih upoštevati tudi ta podjetja, ki so bila aktivna v letu 2010, v letu 2011 pa niso več poročala. Govorimo torej o nekaj ključnih indikatorjih produktivnosti, rasti dodane vrednosti, številu zaposlenih, ki pomembno vplivajo na to, kako poteka ekonomsko-socialni dialog in pač v bistvu vse to, kar je vezano z kolektivnimi pogodbami. To dejstvo izpostavljamo zaradi tega, ker na videz majhne razlike v odstotkih lahko bistveno prispevajo k temu, da se zavedajo strokovne in ostale javnosti pri teh razgovorih.
pri pripravi osnov za ekonomsko-socialno sporazumevanje, za kolektivne pogodbe, panožne, vseh vrst je potrebno upoštevati realne indikatorje, ki temeljijo na realnih agregatih v letu 2011 in v letu 2010. Naj izpostavimo še to, da se iz podrobnejše analize poslovanja gospodarstva za leto 2011 zelo lepo izraža, da tista podjetja, ki so pravočasno vlagala v razvoj, da lahko konkurirajo na bližnjih in daljnih izvoznih trgih, nekatera pa seveda tudi doma, da stvorijo tisto skupino podjetij, ki so nadpovprečni, tako po produktivnosti, kjer presegajo 40.000 evrov dodane vrednosti na zaposlenega, da presegajo povprečne prihodke na zaposlenega in da ta podjetja, približno 7.000 jih je, s približno 100.000 zaposlenimi, prispevajo skoraj 80% davkov od dohodka pravnih oseb. Iz analize poslovanja torej izhaja, da je potrebno pri ukrepih države in podjetij graditi na temu, da so kratkoročna in dolgoročna vlaganja v razvoj, zagon gospodarstva, tudi tistega, ki je pristal pač v kolapsu gradbeništva, da ga je vredno razmisliti in oblikovati novo industrijsko razvojno politiko. Brez tega bo težko ukrepati tako na kratek, zlasti pa na daljši rok. Rabimo prioritete, rabimo vzvode za to, da bomo kos sedanji situaciji, ki kliče po spremembah. Seveda naj za vse uporabnike naših gradiv KAPOS in ostalih gradiv SKEP GZS pristavimo, da bomo analizirali poslovanje v preteklem letu še vnaprej, še podrobneje, ne samo na ravni slovenskega gospodarstva, ampak tudi po vseh panogah. Imamo odlično ekipo strokovnjakov v naših panožnih združenih strokovnih službah in računamo na to, da bodo naše analize, naša gradiva primerna osnova tudi za to, da bomo našli še dodatne vzvode za boljšo komunikacijo z vsemi odločevalci na državni ravni in pa seveda tudi v podjetjih, tam, kjer je to pač potrebno.